Cene gledalke in gledalci, četrta točka na hipodromu Polena v Lenartu, pokrovitelj kmetijsko-obrtniški sejem Kos Lenart, avtoštart za 3 do 14 letnega sače, zaslužkom do 3500 evrov, dolžina 2100 metrov, prva vrsta, od znotraj nas zve, 2 Fiona May, 3 Franja NMK, 4 Pika M, 5 Izmer in 6 Kiga KP, v drugi vrsti pa sedmica Malajka, 8 Joli, 9 Lavi in enica Olgert. Štartna zastavica pravkar padla. Fiona May na notranji strani drži dobro pozicijo. Izmir pa je tisti, ki je šel v spredje z Mirkom Gregorcom. Fiona May, Izmir, bok enen ob drugem. Torej, Slavko Makovec ni pustil. Štartne pozicije ena kar tako zlahka iz rok. Torej, Fiona May na notranji strani, Izmir z Mirkom Gregorcem pa na zunanji diktirata tempo. Kar nekaj prednosti že imata. Na tretjem mestu pa Franja NMK ali naša mala klinika, tudi tako je dobila tale kobila ime. Po vodstvu Izmir, na drugem mestu Fiona May, potem pa Franja NMK, vsi so ostali že zraven, tudi Pika, tudi Lavi z Nino Lovrenčič in tudi Kiga KP se vse prebija vse bolj v spredje. Ja, Roman Jerovšek pa je imel zopet konesrečen štart, tako kot Komendi z Jolijem Geje. Kdo je v vodstvu? Fiona, ne Izmir, še vedno na notranji strani, sedaj sta mesti zamenjali, Izmir na notranji strani, Fiona May na zunanji Slavko Makovcem, to je prvi par, potem pa lepo razvrščeni, težave za Olgerda tam na zunanji strani, ko je hotel Janez Štremfelj narediti manever, kot da bi hotel kon steze, na notranji strani Izmir, še vedno vodstvo, Fiona May spremlja to z Slavko Makovcem, potem pa 1.22.7, 1.22.7 prvi kilometer. Izmir izgublja prvo mesto, kajti Fiona May je napadla, v drugem paru pa Franja in Kiga KP, potem pa Pika in tam tudi že Lavi z Nino Lovrenčič. Je pa res, da je Roman Jerovšek Joli že pripeljal v glavnino, tako da je na zadnjem mestu Olgert z Janezom Štremfljom, ampak vsi skupaj, vsi še kandidati za zmago. Ali že sledi napad Fiona May ali ne, še zaenkrat vere, Izmir tisti, ki je na notranji strani, mora preteči nekaj manj kot Fiona, ki je na zunanji strani, kdaj bo sledil kakšen napad, tudi Lavi z Nino Lovrenčič, vse bliže se prebija ta v spredje, Lavi pa je že dobila letos dirko v Krškem pred tednom dni. Lavi v galopu. Lavi v galopu z Nino Lovrenčič, kot je ga hotela preveč. Izmir sedaj vodi tole dirko. Fiona May je malce popustila. Kdo bo napadel? Ali je to Pika M? Ali pa Franja? Vse kaže, da Izmir še vedno. Sedaj pogledajte perjanica. 4-5 kon, ki so se podali za zmago v ciljno ravnino. Izmir na notranji strani. Joli ne more naprej. Kaj ti zaprta je? Kdo je še močan? Po zunanji strani Kiga, Izmir, Kiga ali pa Franja. Kdo bo dobil tole dirko? Kiga! Kiga zmaguje, Izmir drugi, Franja tretja. Joli prepozno na finiš na zunanjo stran. Potem Fiona, Olgert, Lavi in na koncu Pika.